Dame in gospodje, tudi reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Zagotovo ste zasledili novico, da bo Dars sodeloval pri zgodovinskem pilotnem projektu vzpostavitve sistema anten in ostale elektronske pomoči za samovozeča vozila. Ta poligon bo predstavljal odsek štajerske avtoceste od Šentilja do Pesnice in pomurske avtoceste od Pesnice pa vse do Pinc. Jaz sem ta trenutek na terenu, kjer Darsovi delavci že vzpostavljajo ta sistem, čisto tehnično. Vidim, tu sta dva gospoda. Dobar dan, lahko malo zmotim, tudi reporter Milan. Ja, dobar dan. Vi ste? Dokl. Rainer. A, pozdravljeni, ja, gospoda Dokl in Rainer. Kaj pravzaprav delata? Določamo točke, kje bo zdaj antene stale, ne? Ja, se to obstaja verjetno načrt. Ja, pa načrt je eno, drugo pa ki je najna glava pa roka določi, ki bo to, ne? Kaj to pomeni v praksi? Ja, v praksi je to pomenilo, če imaš toti avto, ko se ti, recimo kombi, ko se ti zic obrne, ne? Šlo ko ta rok rukno, ne? Do pinc. Pa dobro, Rainer, no, kaj si normalen? Te pa monopoli, to za pa vas, ko glave nimate. Pa ni to za to kaki monop, kaki ta rok, ni to za to. To je pomoč. Ja, zakaj pa, če bo samo vozilo, na sto daš pa dio. Daj, delaj dalje, pa ne gluposti govori, vsi vemo, zakaj je to, to bo testno, ni pa to za to, da bi lahko ti spal. Lepo te prosim, Rainer. Zakaj je tu so točke noter? Dobrenju, kam to rišeš? Ravno gre avtocesta. Pa se te vstaviti morajo. Pa kaj morajo? Se vam stavljali, če to po minuti pa pol. Dokle, gledaj tukaj pri nadi pa ne plačama si pa vesel malo, da je prometa naredima, no. Pa glede na to, koliko je vrit, gledaš, bi ti prvi mogel sem vleč. Dobro, daj nehaj. Ja, samo vidva ne moreta, po mojem kar tak po svoje vleč te trase, pa kak bojo antene vodile avtomobile. Ja, se pa te rekel, dokle ne, da je to pomoč samo, ne. Zato ti pač kaj imajo kačo v žepu, bojo samo pač počasi se skoč spelali, ne. Ko v boksu pri folumeli, ko si kaznovan, ne. Dobro, nisem jaz rekel, da pa je lahko vse po socu antene. Ravno mora biti v avtocesti. Kaj ravno? Kaj pa tu malo naprej, ko je ovinek, dol pri od Pesnice dalje pa proti Lenartu? Kaj boš na f***a naj proti Framu pelejo? Pravim ti, da ob avtocesti mora biti, pa da ne boji nor. Ne boji nor. Kaj bi rad gledal, če so vrej posipali, ali hočeš biti tehnik še naprej? Ja, pa kaj je dokle s tabo? Kaj zdaj si čez noč mi šef postal, čez maja na ena, mi dva? Ali kdo rekel, da je 3-0 registrirano? Ne, ne, naprej nekaj govori. No, v glavne mi zdaj tu pač. No, upam, da bo to dovolj strokovno. Kaj si ti mislil, ne bo strokovno? Ja, kaj te misliš, da smo neka butla, mi dva, kaj? Ne, bog ne daj. Ne bom vaj več moto, fajn delajte naprej. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo toti Milan od krivice do resni.